drugače ni samo, da skačeš, pa da dirkaš, ti tudi igraš inštrumente. Kaj igraš na inštrumentu? Harmonko pa bariton. No, pa da vidimo. Imam en izziv. Ni sicer ne bariton in ni... Dobar. Ja, ni tuba, ni harmonika, ampak je... imaš weapon of choice. Lahko to izbereš. Lahko izbereš tole, ki je pihalni, mogoče ti je bolj blizu. Ne, to je ne, pretežek. Ta je težek. Ja. Imaš pa še enega pihalnega. Ta. Ta je tudi težje. Ne boš? Ta je najlažje. Zdaj, ko sem ga jaz pisal. Tudi, če ne bi bilo korone. Okay. Dobro, torej tole boš izbral. Ja, tole, ja. No, me zanima, kaj boš spravil ven. Čaki. Torej, drage dame in gospodje, na... A je to, kaj je to, ksilofon ali kaj je to? Normalno. Na ksilofonu. Timi Zajc! Bravo, stari. Nekaj si spravil ven.